Združenje kemijske industrije je v okviru kompetenčnega centra za kadre kemijske industrije Kocke na sejmu Informativa mladim predstavilo poklice kemijske panoge. Mladim, ki se še odločajo za svojo poklicno pot, so bili predstavljeni poklici različnih stopenj izobrazbe, in sicer poklic kemijskega oziroma farmacevtskega tehnika, oba poklica srednješolske strokovne izobrazbe ter poklici visokošolske oziroma univerzitetne izobrazbe, poklic inženirja kemije, biokemika in farmacevta. Za poklice kemijske panoge se odločajo zlasti mladi, ki jih zanimajo tehniške oziroma naravoslovne vede, kot so kemija, farmacija, biologija, medicina, fizika, mehatronika, elektrotehnika, računalništvo ter strojništvo. Slovenska kemijska industrija je ena najpomembnejših panog, je dober in zanesljiv delodajalec, saj v skoraj 800 podjetjih zaposluje preko 28 tisoč zaposlenih, kar je 15% vseh zaposlenih v slovenski industriji. Kemijska panoga potrebuje inovativne in za delo motivirane kadre z najnovejšimi znanji, saj se znanje v panogi nenehno nadgrajuje. Izdelki kemijske industrije so v vsakdanjem življenju nepogrešljivi. To so na primer zdravila, kozmetika, detergenti, čistila, kemikalije, barve, laki, lepila, tesnila ter številni izdelki iz gume in plastičnih mas. Za popestritev programa na Informativi se je Združenje kemijske industrije povezalo s Srednjo kemijsko šolo v Ljubljani in na osrednjem odru predstavilo kemijske poskuse, s katerimi so pokazali, da kemija lahko pomaga izboljšati življenje.